bistvu, pomembna je zmaga, res da ni bila tekma, ne vem kako vrhunska, ampak važna je zmaga. Je pa res, ja, bilo je kar dost nezbranosti, koncentracije, tako da mislim, da kaj moramo še malo delati, bolj skoncentrirano na tekmo, na igro, pa mora vse početi, tako da kaj lahko popravimo še, pa da soboto zmagamo, ne, tako se pravi. Imamo povratno soboto, gremo na drugo zmago, tako da upam, da tudi bolj štekma z naše strani. Tudi bolj gladka zmaga, tako da imamo še enkrat prezerve, tako da je še vljep pred nami. Ne vem, kako grobo igra, igrali so tri, kar štiri, kar so mečkem bolj na telo odigrali, drugače pa igrajo bolj mehko igra, to ni grobo igre. Tako da moramo, mogoče še mečkem bolj grobo, ampak se pravim, bolj z glavo, bolj pametno odigrati. Mislim, da se tam pri nas mogoče nas tudi zapravljati, mogoče pa napleke že s problemem, ampak vse se bo odprl, tako da pomembno je pa zmaga, mislim, da smo play-off je bistveno zmaga, ne glede kakšen rezultat, tako da gremo na sobotno tekmo.